šola v decembru praznuje 60-letnico. Vse najboljše, draga šola! Vse najboljše, draga naša šola! Ob 60-letnici ti želimo veliko veselih let. Ob tako pomembnem dogodku smo pred naš mikrofon povabili vodjo naše šole, ravnateljico Marjeto Šmit. Povejte nam nekaj o nastanku naše šole. Naša šola je dobila prve učence pred 60 leti. Bilo je 17 učencev, prihajali so iz Škofje Loke in njene okolice in so hodili v dva oddelka. To je bilo takrat na osnovni šoli v Škofji Loki. Kako bo potekalo praznovanje? Na praznovanje se vi učenci, pa tudi zaposleni učitelji, pripravljamo že dalj časa. Vi pripravljate lepe točke, sedaj vem, da bodo na harmoniko zaigrali naši učenci, da boste imeli igrico, učenci ovija pa bodo zaplesali. Vaši izdelki pa so že celo leto razstavljeni po različnih krajih, v Škofji Loki, Železnikih in Žireh. Kaj je pri delu ravnateljice najlepše in kaj najtežje? Pri mojem delu je zelo, zelo veliko lepega. Najlepša stvar je, kadar vidim, da ste otroci in zaposleni zadovoljni s svojim delom in kadar ste uspešni. In sedaj se vam že lahko zdi tudi, kdaj mi je najtežje. Najtežje pa mi je, kadar vidim, da se vsi skupaj zelo trudimo in se zelo veliko truda vložite v delo, pa včasih nam ne uspe tako, kot bi želeli. Kakšna bo naša šola v prihodnosti? V prihodnosti si želim, da bi se vsi učenci v šoli počutili zelo, zelo, zelo dobro. Zato bomo naredili vse. Še posebej, če pa malo dalj pogledam, pa mislim, da bi bilo najbolje, da bi čim prej dobili telovadnico, da bi imeli v razredih dobro opremo. Prav za naslednje leto si pa želim, da bi vsaj v nekaj razredih imeli nove omare. Nam želite poročiti še kaj posebnega? Seveda vam želim vse najboljše, kar je sploh lahko, vendar pa si želim, da bi naši učenci, da bi moji učenci tukaj v šoli bili med sabo prijatelji. Da bi bili med sabo drug do drugega pozorni, posebej sedaj, ko je decembrski čas, ko so prazniki in ko je še posebej lepo, če smo drug do drugega prijazni in vljudni, če se razumemo. In nekako se mi zdi, da res včasih kanček potrpežljivosti, nasmeh sošolcu in ostalim veliko pripomore k dobremu počutju v šoli. Mogoče bi bilo to sporočilo za vas. Ali bi šlo? Hvala za vaše odgovore. Prosim, rada bi pohvalila vaše delo. Mislim, da radijski krožek osnovne šole Jela Janežiča deluje zelo dobro. In najlepše se zahvaljujem za intervju, ki ste ga pripravili.